Unindă tută angelii, Maria tu șuji crunindi, Maria tu șuji crunindi, zudevel mancvașmende tu, zudevel mancvașmende. Hvala vam Jezus i Marija, spoštovane gledalke, cijenjeni gledalci, lepo pozdravljam vas vse iz Dolenjske, iz Župnije Šentjernej. Kot sem obljubil, bomo danes govorili o romski pastorali. Lepo pozdravljam tukajšnjega duhovnika, ki je tukaj kaplan gospoda Mitjota. Vesel sem, da ste z nami in Bog živi. Lep pozdrav, tudi jaz sem vesel, da ste se oglasili pri nas. Morda, na začetku bi vas prosil, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic, kako so vas prijeli Romi, prihajate pa iz romske družine? Pol romske družine, ker je oče Rom, mama je ni Romkinja. Zdaj, kako je Bog klical na zelo zanimiv način, moram priznati, da sem bil tudi sam presenečen, ker sem mislil, da Bog kliče samo v nekih elitnih družinah ali pa v nekih zelo krščanskih družinah, pri nas pa ničesar od tega ni bilo. Klical je pa zelo strajno in se mi zdi že od otroštva. Vedno, ko smo se igrali, je bilo meni jasno, da bom duhovnik. Niti nisem vedel še nekaj to pomeni. Jasno je bilo meni, da bo kličal duhovništvo. In sem to nekako odkrival preko molitve, preko sodelovanja v župniji, da je dozorela ta odločitev za duhovniške poklice. Je bilo pa seveda malo čudno, ker res nismo bili vajeni, ker v naši rodbini ali pa v našem narodu še ni bilo tako duhovniškega poklica, vsaj v tem našem prostoru. Kako so vas sobrati duhovniki, verniki sprejeli kot Roma? Veste, mi smo živeli zelo vključeno v lokalno življenje. Ne? Nismo se dosti ločili, bi rekel, od starega prebivalstva. Tudi vas, v kateri živim, je že pol slovenska, pol romska. Tako da ne vem, če so bili gledali kot na Roma, ampak so bili veseli nekega duhovnega poklica. Ne? Tudi so bratje duhovniki ali pa bogoslovci so to lepo sprejeli, vodstvo semenišča zelo lepo, tudi gospod Škof. In so me vsi zelo podpirali, spodbujali, res. Lepo spominjamo na te začetke in tudi sedaj kot duhovnik, mislim, da me lepo sprejemajo. Nisem nikoli začutil, da bi bilo kakšno nasprotovanje ali pa kakšne misli, tako čudne. Je krščansko življenje drugačno v romski družini? Jaz mislim, da ja. Sploh, če recimo, jaz sem že rekel, ne prihajam iz tipično romske družine, ampak v takem romskem okolju je to dojemanje, jaz bi rekel, da bolj živo, ker tam ni dvoma o tem, ali Bog je ali pa ni. Bog je. Jaz da pa veliko družin malo ve o tem Bogu, ali pa se zelo zanese na Marijo, na to marijansko pobožnost. Mogoče ni takih praznovanj, kot so v ostalih družinah, ne, ni tih družinskih obredov. Mislim, da se vsa religioznost nekako zgrne ob krstu, potem ob pogrebu, ob smrti, ki je v družini, ne, takrat nekako na plan pride ta verska plat njihovega življenja. Tako da mislim, da razlike so. Se mi pa zdi, da je več vere, ni pa tako bolj opredeljena. Nisem opazil toliko dvomov ali pa spraševanj, ali je Bog, ni Bog. No, to sem jaz opazil razliko. To je v kulturi, v romskega naroda. Naroda, najbrž, ja. Ker so tako živeli, bolj tudi povezani z naravo,
bolj so bili odvisni od naravnih sil, oziroma to tudi tako dojemajo. Kar sem pa še opazil, je zelo veliko vraževerja. Zelo veliko. Raznih teh tudi obredov, tudi malo že na okultizem. Tega je pa zelo veliko, pa urokov, preklinjanja. Nažalost je pa tega veliko. To je svidno kot en od problemov. Zdaj ste pa kapan v župniji Šaltene, morda bi še kakšno besedo o župniji cerkvi rekli, kako so vas pa pravzaprav župljani v tej župniji sprejeli? Jaz moram reči, da zelo lepo. Jaz sem že javno večkrat povedal, da sem Rom, da imam romsko poreklo. Do sedaj v enem letu pa pol, ker sem tukaj niti ene besede slabe nisem slišal, oziroma zelo toplo, pozitivno. Sama župnija je ena večjih v naši škofiji, mislim, da druga pa tretja največja, imamo skoraj 7000 prebivalcev. Veliko ljudi obiskuje svete maše, veliko otrok je pri veruku. Imamo tudi nekaj romskih otrok, zelo malo. Mislim, da trenutno so trije. Smo veseli in ponosni, da je eden od teh letos prišel celo do svete Birme in ustraja zdaj naprej pri veruku. Eden se letos pripravlja na Birmo od romskih otrok, ne? Eden je pa v tretjem razredu. Za ostale bi pa treba še malo prideti do njih. Cerkev je posvečena svetemu... Svetemu Jerneju, to je pač Jezusov apostol in tudi župnija je, se po njemu imenuje, oziroma kraj, Šentjernej, sveti Jernej. Tukaj, to že veste, Šentjernej slovi po cvičku, slovi po petelinu, po dobrih ljudih. Lahko povem, da veliko ljudi obiskuje svete maše, recimo v nedeljah je cerkev je velika in so tri svete maše in je trikrat polna cerkev, zelo polna. Imamo potem še dve maše zunaj na podružnicah in tudi veliko ljudi. Tako da... Zelo, zelo lepo, Dolenjska na splošno. Lepo je pa to, moramo še gledalcem povedati, da smo v tej smeri blizu Kartuzije Pletalje. Tako, tukaj je samo kakšen kilometer, dober kilometer do samostana Pletalje. In jaz sem prepričan, da se ta navzočnost čuti. Veste, ker to je pa stalna navzočnost molitve, dela, premišljevanja. In se čuti tudi, imamo veliko duhovnih poklicov. Trenutno ima župnija tri bogoslovce, kar je rekord v Sloveniji. Skoraj vsakih nekaj let novo mašo. Imamo pa tudi še dva ostala samostana, sester Notre Dame in pa sester skupnosti Loyola, ki izhajajo po prvi Šentjerneja. Tukaj je ustanoviteljica Droma in imajo matično hišo tukaj v Šentjerneju. Tako da smo kar obdarovani s tremi samostanskimi skupnosti. Zelo lepo. Kaj bi dejali Jezusu, če bi se ta trenutek srečal živo z nami, kajti v evharističnega Jezusa lahko vedno prejmemo in vedno z nami? Kaj bi dejali Jezusu, če bi se sedaj tukaj med nami pojavil v živo, v fizični obliki? Ja, jaz bi mu najprej rekel hvala. Hvala za dar življenja, hvala za toliko dobrih ljudi, ki mi jih je v življenju poslal na pot, hvala za starše, hvala za milost duhovništva, ki je prečudovita. Časi se pošalim, če bi vedel, da je tako lepo biti duhovnik, bi šel že 7 leti v semenišče. Ker se res obdan s toliko milostjo in lahko vidiš, kako Bog deluje v življenju drugih ljudi. Rekel bi mu tudi hvala za naše romčke, pa bi ga pa prosil. Pa bi ga pa začel prositi, veliko stvari bi ga prosil. Veliko ljudi sem mi priporočal molitev. Prosil bi ga za naše ljudstvo, da bi nekako bolj osebno spoznalo Jezusa, da bi se odvrnili od kakšnih slabih stvari. Predvsem pa res veliko zahvala. Lepo. Kaj vam pomeni molitev sveta manša? To je pa srčika mojega življenja, mislim, da vsakega molitev. Jaz se sploh ne predstavljam življenje brez molitev. Redne odnevne molitve, ker se mi zdi res, kadar molim, da se prav odpira nebo. Čutim dotok milosti, bodi si zanje osebno ali pa če za koga prosim. Res to je pogovor z Bogom. To je tudi ta duhovna hrana, s katero se hranim. Sveta maša pa gotovo vrhunec življenja. Zelo rad mašujem. Tukaj na župniji, kjer sem, imamo veliko svetih maš, ker je 16 podružnic in se kar veliko mašuje. In od vsake sveta maša, bi rekel, nekaj prenovljen prihajam.
napolnjeni s močjo, z neko voljo. Ne predstavljam si več življenja brez maše in molitve. Romi imajo nebeško mamico Marijo, smo Slovenci, Marijin narod, veliko krat tudi Romi poromajo, ko Mariji pomagajo na brezje. Ja. Mislim, da tako Slovenci kot tudi Romi smo Marijin narod. Ko ste sami rekli ta številna romanja, jaz se še spomnim iz otroštva, smo vedno romali na brezje ali pa večja Marijina svetišča, tudi v Beli kraji imamo Žeželj, pa Kamanje na Hrvaškem, v Međugorje. In moji starši, oziroma oče in njegova rodbina, so še potovali, tako kot nekateri danes, po en teden prej na brezje. In so tam kapirali, molili, se pogovarjali, se družili med seboj. Tako da moj oče ima to izkušnjo še. In ja, res smo Marijin narod. Kadar obiščem kakšno romsko družino ali pa tako, posod je Marija nekje na vidnem prostoru v hiši. Imajo tudi kakšne kapelce Mariji posvečene v vasi. Tako da res čutijo to Marijino materinsko ljubezen pa skrb. Ker mislim, da tudi pri Romih je materinstvo močno bolj cenjeno kot mogoče kaj druge. Nataliteta višja. Odprtost življenja je večja, zato mogoče ta povezanost z Marijo, ki je mati življenja. Še imate kakšne posebne spomine na Marijo pomagaj z brezi? Ali pa ja. Še katero drugo svetišče Marijino? Najlepše spomine imam ravno na Marijo pomagaj brezje. Ne? Tudi na vseh ostalih smo bili, ampak na Marijo pomagaj, ne vem, tista njena slika, tista njena milina, ki smo z družino vedno romali, se tam zahvaljevali. Potem tudi ta redna srečanja, ki jih imamo zdaj nekaj let, kar Peter Kokotec organizira tenje in molitev z Romi. Vedno je nekaj posebnega, veste. So zelo lepe izkušnje, iskrene molitve. Ne vem povedati, lepo je, če ste bili kdaj tam na tem srečanju. Ste kakor. Ja, no, lepo. In je res lepo, ker pridejo Romi in tam na tisti vigiliji potem oziroma procesi sodelujejo, nosijo Marijo, se učijo pet, se učijo moliti. Veste, to so te prvi najpomembnejši koraki. Ker to, kar mi že vsi ostali imamo 500, 600 let pa še več, to, zdaj se za njih to dela, ne? Te osnovni koraki, da jih učimo moliti. Tukaj gre za hvala, predvsem Petru seveda, ki se zelo žrtvuje in deruje za to pastoralo Romov. Ki je res v samih povojih. No in to so te spomini na brezje, ki so čudoviti. Jaz bi še gledalce povabil na krščanski strežnik RKC, ki smo tudi župnika Petra Kokotca gostili v oddaji pod poti, pa ste lepo vabljeni, kaj ti veliko zanimivih stvari nam je povedal. Sedaj se pa verjetno bodo tudi gledalci se sprašujejo na namen te oddaje, da gledalce osveščamo, zakaj imamo do Romov negativne predsodke? Nekoliko je, odkar pripravljamo, da je pod poti dost manj, kot je bilo, ampak še vedno se nekje pojavlja, ampak mislim, da stopamo v domove ljudi in širimo obzorje, tisto dobro. Zakaj so negativni predsodki, jaz odgovora ne poznam. Jaz moram biti iskren, določeni ljudje gotovo imajo kakšno slabo izkušnjo. To je treba vzeti za kup in je treba vedeti. So določen del Romov, ki tudi povzročajo težave, sem tudi pri nas vedno. In če pa potem to posplošiš in narediš iz tega, ja, vsi so taki, potem se kar vseh malo bojiš, pa do vseh imaš malo zadržek, predsodek. Drugo je to, da kakšni ljudje enostavno ne prenesejo drugačnih ali pa drugih narodnosti. Tako da več razlogov mislim, da je. Moramo biti res pošteni. Od tega, da so imeli slabe izkušnje, do tega, da pa eni so a priori zavračajo vse, kar je drugačno. Jaz se spomnim, ko smo bili v šoli, jaz niti nisem vedel, da smo Romi. Nisem vedel, mislim. Se ni čutilo. Pa ni čutilo se njaka, da bi bilo to, kaj pri nas posebnega. Razen, ko sem prišel v šolo, so se začeli pa kakšni norčevati. Ne? In potem sem sprašal, kaj to pomeni, da si cigan ali pa kaj je zdaj to? Ko so razložili doma, kaj je to? Zame je bilo to nekaj novega, ne? Pa da se sploh nekdo nad tem pohojšuje ali pa narčuje. Kakšni so sed? In smo imeli težave, večina pa ne. Potem v srednji šoli sploh ne, na fakulteti ne. Smo različni, ne? In kakšni tega ne sprejemajo. To tako je, mislim, no, ta dva vidika, torej. Slaba izkušnja, pa nekaj predsode, ki ga že tako nosiš v sredi. S
Smo v adventnem času, prižgali smo četrto adventno svečko, bliža se Božič. Kaj vam kot duhovniku pomeni Božič? Zdaj bo morda zvenelo sebično, ampak to je za me osebno najlepši praznik. Gotovo je Velika noč največji, najpomembnejši. Božič je pa za me tako res srčen praznik. In se spomnim, ko sem bil pred leti v Jeruzalemu oziroma v Betlehemu in smo vstopili v to votlino Jezusovega rojstva, vam ne morem opisati z besedami, kakšno milino in pa neko blaženost sem začutil. Ker mi je že od otroštva naprej ta božična skrivnost zelo blizu. Da Bog pride med nas, da nam postane enak Emanuel za nas. In ravno v teh dneh, ko z otroci premišljujemo, kdo Jezusa pričakuje, od bogatih, modrih, do pastirjev, on je za vse. Tudi za me grešnika, za vse druge je prišel, ker imam nekaj naj ima povedati in to, da nas ima rad. In to mi je zelo blizu in res imam rad ta praznik. In se Bogu zahvaljujem, da se lahko pripravljamo za na to skrivnost. In se veselim, zelo se veselim. Verjamem, tudi naši gledalci bodo na Veliko noč oziroma, da bodo čim večkrat obiskali sveto mašo, koliko pač morajo ali bodo pa v duhu molitve povezani. Kako vizijo imate do Romov, do romske pastorale? Tukaj vam znova lahko odgovorim z neko izkušnjo. V Žubniji, kjer sem jaz bil doma, je bilo veliko Romov. In imeli smo duhovnika, Franceta Dularja, ki je prišel med te Rome kot misionar. In jim je prinesel najprej obleko, ker je bilo veliko revščine. To je bilo v povojnih časih. Prinesel jim je upanje in potem je začel na tem graditi z osnovnimi molitvami. Povabil bogoslužju zakramentu, tako da jih je več kot 90% takrat prijelo vse zakramente in so ostali zvesti Bogu in cerkvi. In sad tega njegovega dela sem tudi jaz, ker je družina ustrajala na tej poti, smo ostali povezani z Bogom in cerkvijo. In tako se je potem rodil tudi ta moj duhovniški poklic. To mislim, da je vizija začeti z majhnimi koraki. Ne? Ker tem ljudem je potreba prinesti del osnove. Oni ne vejo, kaj je to križ, ne vejo osnovnih molitev, ne poznajo, kaj so kakšni prazniki, vsebine, mislim. Ne? Tako da s temi majhnimi koraki je potrebno začeti. In kot sem že prej omenil gospoda Petra, to, kar on dela, je veliko. Ne? Čeprav se mogoče komu zdi, ja pa kaj pa ta procesija, pa to so veliki koraki za nekoga, ki to ne pozna. In v tem vidim vizijo, torej z majhnimi koraki, pa ustrajati. Ker lahko računamo na nerazumevanje, ker tudi problem je jezik. Ne? Zame mogoče še ne toliko, ker poznam neke občine. Nekdo, ki pa ne razume, pa ne mora, tudi če želi, ne moreš pristupiti. Je potrebno poznati jezik, pa navade, pa mogoče tudi razmišljanje je drugačno. Recimo, če je nekaj v tem svetu vrednota, mogoče v njihovem svetu ni. In je potrebno njim se približati in potem iz tistega izhajati. Imam pa optimističen pogled naprej, ker vidim veliko ljudi, ki se želijo pomagati na tem področju, ki se trudijo in hodijo v romska naselja učiti verouk, vabijo, bogoslužijo, molijo z njimi. Tako da sem optimist in sem pripričan, da v nekaj letih se bodo videli sadovi tega nadeva. Vi ste doma molili v slovenskem ali romskem jeziku? Vedno v slovenskem. Vedno v slovenskem. Jaz sem se romsko naučil zelo pozno. Zelo pozno, ko je bila sestrična poročena v Italijo in so znali tisti tudi romsko, da smo in kontakt z njimi ohranili, sem se jaz naučil. To pomeni konc osnovne šole. Pri nas doma se nikoli ni govorilo romsko. Je pa nekaj vasi v hiši, kjer se govori še danes pretežno romsko. O moji vasi govorim, domači vasi. Je pa verjetno, mora človek biti precej povezan z Bogom, mora biti cerkev, mora biti misijonska, da se Romom približa, ne? Ja, zelo. Pa potrpežljivo. Veste pa tudi stroga, ne? Ker jaz sem videl, ena nevarnost pri meni osebno to, pridejo, prosijo, da grejo. In potem se to evangelsko znanilo zreducira samo na tisko skruha ali pa na 10 dekar ali pa na 2 evra. In zadostuje to. Ne?
Treba je znati potegnuti, ok, zdaj si to dubo, zdaj pa potrebno korak naprej. Zakaj ti to dajem? Ker me nikdo spodbuja k temu. Kdo je to? Deva ga spoznat. Ne? Da se ne zreducira samo na dobrodelnost, pa na to usmiljenje, ampak da pride tudi potem v znanilo, kar je bistveno za našo vero. To so pa res taki mehni koraki, ampak je treba tudi v pravim trenutku. Je pa verjetno potrebno veliko molitve, da človek to zmore. Veste pa tudi molitve za dar Svetega Duha, da veš, kaj reči. Ker recimo lahko v eni družini neka beseda zelo veliko koristi, druge bo pa se suda. In tudi vidim, če imamo kakšen pogreb, smo imeli enega dojenčka romskega in to je priložnost za katehezo. Ne? In so bili zelo odprti. In so potem še nekajkrat prišli vprašati, kaj ste pa mislili s tem? A je to res, kar ste povedali? Kaj pa to za nas zdaj pomeni? To mi se je zdelo čudovito. In potem, ker krstov je kar nekaj, ne? In je to vstopna točka, da poveš nekaj. Aha. In pa vidiš, v trenutku tihne. Ne? Ker časi so nemirni, ne poslušajo ali pa se s čim okvarjajo. In potem nekaj poveš, mogoče še po romsku povem kaj, v trenutku je tišina in otroško poslušanje. Ne? Tako. Tudi starejši vsi. Zelo radi poslušajo. To, če razumejo, kaj jim govoriš, zelo radi poslušajo. In to so ta vstopna mesta in zato je potrebna molitev. Ja. Tudi prosim gledalce, da molijo za vse tiste, ki oznanjajo kjerkoli, med Romi, med bogatimi, med revnimi, da bi Sveti Duh prišel, da On dela, veste, ker moja beseda je samo človeška. Bog vam pride svojo močjo, potem pa preoblikuje srce. Bog daj, da bi tako bilo. Kaj bi pa položili na srce naših gledalcev ob koncu tega zanimivega pogovora? Najprej to, kar je prišel Jezus, da bi se radi imeli, da bi se med seboj spoštovali, da bi bili odprti do drugačnih, lete On je sprejel pastirje, plemenite, vse je sprejel in sprejema tudi naše Rome. Ih ima rad, če ne jih ne bi ustvaril. Tako da vas prosim za neko molitveno podporo tega ljudstva, za zgled, da ne bi vedno naleteli samo na trdo besedo, ampak na eno besedo, ki lahko spreobrača. Ker lahko je udariti, težko je pa ljubiti. In to bi jaz rad, da ne bi samo udarili kogarkoli. Teh udarcev je veliko tudi v družinah, z besedo, tako. Da bi se imeli radi, zato je Jezus prišel. In to je njegova poslanica in želja. In to želim tudi jaz vsem ostalim, da bi izpolnili to ljubezen do drugačnih in med seboj. Spoštovani gledalke, cenjeni gledalci, te ljubite in boste ljubljeni. Jaz se vam zahvaljujem iz srca za pogovor, misli, da ste se vzeli čas za naše gledalce, da ste podelili te plemenite misli, da ste nam odprli en pogled, ki je malo drugačen, kot je v slovenskem prostoru, kajti s tem smo se tudi približali kristijanu, pa tudi tistim gledalcem, ki še niso spoznali Božje ljubezni. In naj vam Bog v večnosti povrne za vse dobro, kar delate in verjamem, da bomo v duhu molitve povezani in pokloni. Hvala vam, da ste dali priložnost, da to povem, da ste obiskali. Hvala vam za vaše delo. Naj tudi Bog blagoslovi vaše delo in vse za prizadevanje. Pokloni. Šukar pozdravite sa Roma i sa Manuša Kahikendoja odaja po televiziji. Kana hilo Božiću, bijanđate Jezusu, vašo samanuša, vašo Roma, vašo Slovenci, vašo Hrvati, vašo sapodovatem, kaj men kami, o men rado dikeri, in menge ani ljubezni i sa lađe, sa stipe, i dova kamo da ovino vaše familije, vašo sa, vašo porane, vašo terne, vašo dadora, mamice i vašo sa, da bi ovsaste, da bi pa rado dikere miško peste. Da ne bi pobister po devloru, da bi vaker leha, da bi moli i da bi pesa rado dikere. Dova tu menge voščinu, vašu božiču in u nebu beš. Sa lače, sa stipe i bajt, neka ovi to meca. Jaz vam v novem cerkvenem letu želim obilo Božjega blagoslova, predvsem
naj vam, naj se o Božiču rodi v vaših srcih Jezus in v leto, ki prihaja, ga začnite z novo knjigo, ki naj prinese ljubezen, mir, harmonijo, veliko molitve, vse dobrega in pišite nam še naprej na tako zvesto, kot sedaj na elektronski naslov pod apnaplanet.si in morda, če dobri Bog da, bomo vas tudi obiskali. Z postorila se bomo pa s duhovnikom biti za tistim morda že pozdravljeni krščanski pozdrav, hvala Jezus in Marija do naslednjega sledanja v vaši oddaji pod poti. Maria tus uji crunindi, cruninde tute angeli, cruninde tute angeli. Maria tus uji crunindi, Maria tus uji crunindi, zudevel manquas mendetu. Zudevel manquas mendetu, Maria tu suji crunindi.